Buenos dias! Hola! Danes bomo pripravili nekaj mehiškega. Lahko bi recimo se lotili pač tortiljo na stojnen način. S piščancom, s kakšnimi gamberi, z morskimi sadeži ali z kakšno govedno. Ampak, da bomo bili malo nenavadni, smo ustregli naši gosti, zato smo pripravili vegetarijansko tortiljo, katero pripravljamo s tofujem. Tako, poglejmo si, kaj potrebujemo za tortiljo s tofujem in pistacijami. In kjer je tortilja mehiška jed, se spodobi tudi, da se nekaj pove o tortilji, zgodovini tortilji. Jaz veliko ne vem, vedo pa drugi pravijo, da se je že včasih v starih civilizacijah, preden so Evropejci prišli v današnjo Mehiko, jedlo dobro in da se je jedlo zdravo. Potem v 16. stoletju so Španci prinesli še, poleg seveda raznih bolezni, na katere Indijanci niso bili odporni, še druge koristne stvari, kot recimo čebulo, česen, govedino, svinjino, pa prinesli so mleko in mlečne izdelke in od takrat naprej poznamo široko in pisano paleto raznih tortilj. Danes, kot smo rekli, se osredotočimo na našo, ki je... Vegetarijanska. Tako. Pisana, pistacijska, avokadova. In vse tisto, kar ste prevideli, da za tortiljo potrebujemo. Mi da bomo potrebovala tudi nekoga še zraven, da mu pripravila to jed. Našo gostjo, zdaj, katera se pač odločila ta eksperiment. Deva, kar povedeti na našo gostjo. Jaz upam, da je bo všeč. Simpatična, jaz lahko rečem samo v superlativih vse, kar pač vem, jo dobro poznam. Ne samo, da je pevka, tudi televizijska voditeljica, tako da bomo danes trije. Se pravi, kdo? Ja, mogoče bo ona kar odvorila. Sam ne bo čim tiše, da se mi dva izpostava, da ne bo, ok? Da ne zasenči. Tako. Dobro, z nami bo Urška Majdič. Čujo. Jo me, živa. Živa, kako sta kaj? Čikita. Kam jo bova dala? Jaz mislim, da Urška najbolj, da greš jasno kaj pomagati. Jaz sem vam prinesla darilo. Hvala lepa. Lahko? Ker ste danes me presenetila, zelo tako zdravo prehrano, kaj zate nisem presenečena, ne? Za Jasmina malo bolj, ampak si tudi ti fan olivnega olja, ne? No, seveda. To je nekaj vsekako nekaj dobrega, ne? Tako da. Ja, in tega poznaš, ne, sigurno. To je za vaju, za zdravje, organsko, olivno olje, sicer ni iz Mehike, ampak iz Španije. Je zelo, ja, no, je zelo, pazim na take stvari, no, da je certificirano, ekološko pridelano olivno olje. Ga bova še moja noter dala, super. In naslednji teden, ko bi imala še eno gostjo, ki bomo pripravila nekaj morskega, lahko pripravila točno to olje. Tudi. Obljuba. Kaj boste pa meni pripravili? Danes ješ tofu, ne, najboljš. Ja. Dobar. Pripravila bova tortiljo s tofujem in pa s pistacijami. Malce bomo eksperimentirali. Medtem, ko jaz mi nareže in se kljati, bova najprej dala darilo, da boš ostilo z nama v kuhini. O, res. Moj asistent Klemen, to bo dva telefona, tri telefone. Što pravi asistent, bo prinesi tvoje darilo. Klemen, lahko bi še mene asistent, pismo pa mi to malo na svetsku, že vse skrpi, da bi imel že vse popravljeno, ne, tako? Ja, tako bi, ne, tako bi. Hvala. Klemen je poskrbil za eno simpatično, izvoli garderobo samozate, da boš v stilu. Wow. Čak, moram bolj pove, da je zate, da seveda je zate, ne? Joj, to je dokaz, da je samo zate. Izvoli. Hvala. Ker se spodobi za higieno, pač ko se koristi k shrano, ne? Danes bomo invazijo vegetarijancev na... Znate, jaz upam, da se ne počutiš ogroženega. Ja. Ja, prvo šel sem si danes biti vegetarijanec za en dan, no. Se pravi, res, že zjutraj sem začel lepo skusmiči, si nisem prvoščil neke salame, pač neke perutnine puste, tako da se tudi čez dan ne bom privoščil neki biftkov ali nekaj podobnega, tako da bom dobro. In boš videl, kako se dobro počutaš in tvoja vest bo čista in boš mogoče še kdaj, še kakšen dan. Vegetarijanec. Veva, da si zelo, da zelo skrbiš za živali. Skrbim, ja ne. Pač taka, pasljenica živali si. Ljubiteljica, velika ljubiteljica, ja, živali, pač... varuhnja, ne vem, zaščitnička sem zelo, no, do narave in živali, ne vem, šipkejših, pač vseh biti. A zato si vegetarijanka ali si vegetarijanka? To je eden od razlogov, no. Eden od razlogov. Ja.
Je pa, če si osveščen, če poznaš, kako potekajo stvari, enostavno ne moreš si zatiskati oči in je to tudi del odgovornosti. Pa, če se odločiš, ker pač zdaj imamo nadomestila, se odločiš za tako prehrano, s katero ne škoduješ. No. Tako, recimo. No. In to sem se jaz odločila. No. In ti se s tem počutiš odlično? Ja, rekla bi, da je vegetarijanstvo zelo relativna zadeva. Zdaj imamo vegane, vegetarijance, vegetarijance, ki jejo vse razen in tako naprej. In ti si kjera vrsta? Jaz bi pa rekla, da sem odgovorni jedec, oziroma, ne, tako odgovorno jem, izbiram, da je pač ekološko pridelano fair trade, kar pomeni odgovorna trgovina, čim več pač lokalne pridelave, se pravi, čim manj teh, ne vem, eksotično sadje recimo je v redu, ampak je pač boljš lokalno zbirati domače, tako, ne. Potem, se pravi, to je za me neka taka odgovornost, ki mislim, da smo zdaj v sodobnem svetu. Sploh pa, da podpiramo naše bližnje, se pravi, katere pridelujejo našo hrano, slovensko hrano, ne pa dovažamo pol iz neke Afrike, Južne Amerike. Pa Kitajske, pa tako naprej. Ne, je treba čim več pač doma lokalno pridelavo. Kar se tiče pa živali, jaz ne vem, pač meni tudi dejansko meso ne diši, mislim, da tudi stvar navade, ne vem, malo je treba ven iz ozorcev, pa se odpre cela paleta novih okusov. Ne. Če pogledamo, koliko barov je prisotnik za vegetarijanski meni, ne, kako je to ena pestra prehrana, je to, se nam lahko svet samo obogati. Danes je zagotovo idealna gostja v Smeha polna skleda. Pogledali bomo še en prispevek človeka, ki pa ni vegetarijanec. In je jedo celo ene take zelo, zelo zanimive stvari, ne bova izdala, dejte si pogledati. Jan Pestenjak. Vedno si polno zaseden, pri teb smo navajeni, da delaš mal, pa takrat, kad delaš še bombastično, veliki koncerti. Ja, no, mislim, ja, zadnja leta, res zadnjih 8 let delamo dvoranske koncerte in jaz sem ozmeri želel, da bi se pop glasba spravila na koncerten nivo in upam, da je tudi malo s pomočjo moje ekipe to uspel. Kaj pa zajtrk? Ješ zajtrk? Zajtrk je, jaz spim do 12. In je to kosilo za ljudi, ki normalno živijo. In na zajtrk jaz hodim, ker jaz v trgovine nisem šel že 6-7 let. In imam prazen hladilnik in hodim v glavnem v hotel na zajtrk v Portorožu in na kosila in večerje, tako da stalno odzunjem. Kaj potem vode čez dan, tekočine? Koliko je? Kadar sem v studiju, pozabim piti in to je zelo nezdravo. In tudi pozabim jest. To so, ki si z adrenalinom v eni stvari pozabiš In potem so posledice, sigurno, tako da zdaj z leti bolj pazim na to, da veliko pijem. Ne, jem pa čisto vse. Rad imam morske stvari, rad imam vampe, ki jih večina ne mara, rad imam meso. Edina stvar, ki jo ne jem, so žabi krakija iz enega predsotka, ne vem, ki mi je tako malo. Sem pa probil mravlje, kobilce sem že jedel, kačo sem že jedel. Pa je na svet za naše gledalce, kaj bi jim priporočal za nekaj za zdravje? Jaz mislim, da mož, da prva stvar za zdravje je, da vseb stresa ne zadržuješ, da bolj, da si odprt, da takoj znorišče imaš za popizdit, recimo. Ne. Da imaš v življenju nekaj, ki te veseli. Jaz mislim, da ta psiha bolj vpliva na zdravje, kot vse ostalo. In če si preobremenjen s prehrano in kaj je prav in kaj ne, se mi zdi, da zna to tudi škoditi. Tako da se poznamo Francoze, ki jejo ogromno sera in imajo najmanj holesterola v Evropi, ne, ker je vinček zraven. Ne. Tako da, in tudi, jaz mislim, da moraš prehrano jesti stvari, ki so zgodovinsko v okolju, v katerem si zrastel. Lahko rečejo, da je en tropski sadež blazen zdrav, ampak naš metabolizem skozi evolucijo se ni še navadil to presnavljati in se ne more navaditi tudi v 100 letih. Tako da to je zelo vprašljivo. Ne? Jan Pesenjak in mravlje, kdo bi rekel. Jaz nisem tako zelo pogumna pri izbiri hrane oziroma pri eksperimentiranju. Sem pa gledala tebe, ki si jedel enkrat žabje krake, enkrat so bili boži, ki sem jaz mislila, da so gobe. Golobček je bil dober. Pa golobe. Drugač pa, ti si še poskusil ne tako čudno stvari v življenju, ne? Tajska tako. Pa dobro, ne. Črvoček je bil dober isto, strigate so bile dobre, kot čips, ne, čipsa. Pa so ful zdrave.
Pol, ko so bile še? Ok, to je malo sram, zdaj malo pojedi, ščurka sem jedel. Ampak lej, kul je, no? Kaj si tičiš, kako je recimo jaz bi smel bil mravlja? To zdaj zbija, piješ tja, prečeš izbijeno mravlišče. Kako misliš, da to servirajo? Pa moja ti dajo tako bolj, kot kar ne vem, kakšno začimbo, veš, govor malo čez... Drobtince čez, na sladoled. Na sladoled, kako je namest tistih barnih drobtince, veš? Ljubuška, kaj ti misliš, kako bi se lahko servirale mravlje? Ne, mislim, da hočem vedeti, kaj počasi dajete noter, da ni slučajno kakšen gnežuželjke vmes. Ti si živela, ki si bila mala v Egiptu, a ste kaj egzotičnega tam poskušala? Tam je zelo hitro egzotično, lahko. Zato je treba paziti pri sestavinah. Vse smo imeli po hladilniku, ker moka, zuni je kar hitro imela te dodatke. Beljakovinske. Žuške pa tako, tako da je treba, mislim, to samo po sebi je bilo, ampak da bi pa jaz naročala, kje ne. Sam jaz mislim, da, ko se navadaš to hrano jest, da to ni nek tabu. Večem potem ti rečeš, zdravo je, dober je, Mogoče, jaz sem ena tistih ljudi, ki je tudi začmi, tako da, ne vem, je zelo pomembno, no, da če bi videla tiste tipalke, pa to... Kaj bi ti tako rada ješ? Pri srcu umetniška, tako smo danes, imaš morskega, italijanskega? Rada imam morsko, ja, vegetarijansko, mediteransko, obožujem ta okus. Ampak mi je tudi všeč eksperimentiranje, dokler je v tistih ne maram sladko kislo, recimo. No. To tega ne. No. Ampak vse v tej zdravi meri, no, da je dobro razmerje okusov, tako, ne, težko rečem. Zdaj dejansko lahko povemo že, kaj smo naredili med pauzo, med tem, kaj Jan Besnjak razlagal mravlja. Tofu sem začinila z karijem, baziliko, origanom in pa ščepec čilija. Zelenjavo, vse to prvo najprej vržemo tofu noter, se pravi, da se pogreje, ker mislimo, da je to meso. Potem pa zelenjavo, ampak le na kratko, da pustimo, da je se pravi, zelenjava ohrani svojo svežost in svojo sočnost. Eto. Pripravljala sem tudi avokado in sicer s pistacijami. Eto, už pa ti povedala. Pistacije so dala za enega takega specifičnega okusa, mi da smo eksperimentirala malce doma, poskusila vse živo, ampak nekak so najbolj sedne pistacije za pač eksperiment. Uša, jaz upam, da ti bo všeč. Tortilje smo malce pogreli, da bodo bolj mehke, da se bodo lažje seveda zvile. Diši že. Diši super, ne? Bilo je super. Atmosfera je bila super, lokal je super, gazda je super, ugostitelji su super, hrana je ekstra. Mene je bilo odlično, evo, zdaj ćeš resiti. A prvo, hvala vam lijepo što ste organizirali i drago mi je, evo, kad se nađemo, što ste malo prije smo razgovarali, kad su ljudi da vide, kad nismo baš daleko, kad nismo na odru i kad smo blizu, da vidimo u stvari da smo svi krvavi ispod kože, da smo ljudi i da možemo komunicirati na način kao ljudi. Tako da je bilo prelijepo i ja sam se stvarno dobro osjećao i hvala vam na tome. Pa ja baš ne mogu se pohvaliti da se zdravo hranim. Kod mene su ono kobasice, šta ja znam, meso, neuredno jedem, možda nekad cijeli dan ne jedem ništa pa idem na trening, onda tek na večer, ono kad ne bi trebao jesti, ali takav mi je bio ritam. Tako sam navikao u životu, ali to nekako treningom nastojim vratiti na nekakvu normalnu da se ipak krećem, ali ne mogu se baš pohvaliti da se zdravo hranim. Volim ja i ribu, ali je često ne jedem, nego ono nekako, nekakva navika, ružna, ako niste ono pojeli meso, kao da niste ni ručali, znate. Znači držite se pregovora da je riba dobra i vuk bi ronio. Da, apsolutno, apsolutno. Te mjeseci su minili kar ne piješ alkohola, kar ne kadiš, ampak zdaj si začel jesti slatko. A je to kompenzacija? Mislim da je to kompenzacija jer vino koje sam inače pio, ali ne u velikim količinama, ono malo poslije ručka, čašu vina, dvije. Dalmatinci obično piju vino poslije ručka. Znači sad mi traži organizam nešto drugo i jedan slatko. Više nego što sam ikad jeo i ne kadim, ne pušim. I čak sam uspio smršaviti 3 kila od kad ne pušim, tako da i puno se bolje osjećam. I pušio sam koliko, jako puno, 40 godina.
Tako da mislim da je bolje se osjećam, bolje fizički imam više snage, sve i bolje kad je, a pogotovo još, dobro, čaša vina bi se mogla još i popiti, ali sebi sam stavio za zadatak, imam neku svoju nakanu, da je jedan period neću ništa, ni pušiti, ni piti, a mislim da pušiti više neću nikad. A ško, Uška, za video neki poprosu? Ja? Boš... Lepa se boš kada vidio svojo. Okay. Najprej se boš recimo tkole lep namazala. Najprej se boš namazala tole. Tole namaz. Avokado namaz. Ja. Medtem ko ženske lahko dve stvari delamo hkrati, ne tako kot moški, pa Uška lahko zdravim govori, medtem ko ima že svojo tortiljo, ja? Morate še malo vprašati, kako skrbiš za zdrav duh v zdravem telesu? Ja, poleg prehrane, ne, se trudim čim več biti v naravi, sem doma blizu gozda, tako da se v bistvu kar precej, kar rada se spravim na sprehod, tako, koliko dan tega mimo grede? Tega, koliko želiš? Ok, dovolj. Tega imaš dost, kad bi radil tudi, da imamo še vila, da nam še kaj ostane. Ja, ne, ne vem, jaz sem. Čakimo, še malo tega, ne, rukolce. Edkole, jaz tam doma o zelenjave zapravo čez, pa tega tofuja. Uh-huh, okay. Najprej, no daj, če dovoljaš. Seveda. Jaz ti vdala za potrebe. Moram reči, da me je zakr dost, ker zmanjkuje časa za pilates pa za jahanje pa tako, ampak takoj, ko je prvi sonček, se spravim ven, tako da to je naredila, zdrav duh v zdravom telesu. Evo, mi bomo pogledali, kaj pravijo naši strokovnjaki in poskrbeli za zdrav duh v zdravom telesu. Mogoče dobiš kakšno idejo, za kakšno vajo, potem pa še postrežemo tole slastno tortiljo. Prehrana resnično nadzoruje naše delovanje, kajti vsaka naša celica je sestavljena z ogljikovih hidratov, beljakovin in maščob. Torej, naše celice nadzorujejo naše delovanje naših hormonov. Vemo pa, da je ravno od hormonov odvisno naše počutje. In zdaj, če so hormoni uravnovešeni, kar lahko pripomoremo z dobro, zdravo prehrano, ki ustreza našim potrebam, si lahko resnično zelo pomagamo. Delamo vajo za sprednje stegenske mišice in za zadnico. Roke odročimo zaradi lažje izvedbe vaje, saj si pomagamo, da na kolena ne gredo čez prste na nogah. Še zadnji in najljubši del moje oddaje, Klemen, hvala lepa. Nagradne igre, preden, se vem, da ste želačna, ampak nagradna igra za tistega, ki bo na Facebook ali pa na spletno stran smehapolnaskleda.com napisal najboljši recept za torto, pa če bo še malce bolj zdrav. Ali najboljši recept, moj recept. Ja, dobro, ne more biti najboljše tvojo. Ti si bo dobil majčko, kar je najbolje, lahko zbere vsak svojo barvo, velikost, pa seveda ali je moška ali ženska. Pa svoj napis si bo lahko dogor, lahko si da odzadi, ne vem, Jasmin recimo napisati, ali pa ne vem. Ali pa kaj. Ronaldinho, ne vem, tortilja. Druga nagradna igra je stilska preobrazba, več najdete prav tako na naši spletni strani. Par bomo olepšali in jo povabili na večerjo. Zdaj pa, ko smo ravno pri hrani. Dajmo že jest, no. Urška si naredila mečkan manjšo, Kali si naredila mečkan večjo od Urške, jaz sem si pa naredil, jaz sem si ga prvo očil malo uran, pač deca, ne, ne tako. Ja. Da gremo že jesno, nekaj to govoriti. Recept za tortiljo s tofujem in pistacijami najdete seveda na naši spletni strani, tako da pripravite doma, poslikajte, pošljate nam in povejte, če je bila dobra. Ja, čak, še vse vam pada. Muška, bom kaj pa počala vse. Če sem toliko časa počutila. Sidimo na spletni. Dobro. Čau. Ej. Lako že vržim to.